Besedo, štero sem si za gnes izbral, štero mi Gospodu tok na srce in to pravi v Janezi 6:35 vrstice naprej. Jezus jim je dejal, jaz sem kruh življenja. Kdor pride k meni, gotovo ne bo lače in kdor vame veruje, gotovo nikoli ne bo žejen. Toda rekel sem vam, da ste me celo videli in vendar ne verujete. Vse, kar mi da Oče, bo prišlo k meni in kdor pride k meni, ga nikoli ne bom zavrgal. Kajti nisem prišel iz nebes, da bi uresničil svojo voljo, ampak voljo tistega, ki me je poslal. Volja tistega, ki me je poslal, pa je, da ne izgubim nič od tega, kar mi je dal. Marveč vse to obudim poslednji dan. Volja mojega Očeta je namreč, da ima vsak, kdor gleda Sina in veruje vanj, večno življenje in jaz ga bom obudil poslednji dan. Gospod, dragi, hvala ti za te dragocene besede. Hvala ti, da boš ti gučil k našim srcom in ko si že tudi gučil k našim srcom. In resnično, naj se zavedamo tega, da smo mi, kot smo popevali prlej, od tebe izvoljeni rod. Nišče ne slučajno tu, ampak si nas ti izbral. In tako se, Gospod, dragi, ščemo tej posveti za celim svoje življenje. Amen. Draga cerkev, vsi mi v nekaj vrvljamo. Zdaj smo v cerkvi, pa povemo, vrvljamo v Bogi. Ampak tudi danes v sveti ljudje vrvljajo v marsikoj, v usodo. Mnogi vrvljajo sami v sebi. Vrvljajo v ljubezen in leko bi naštevali kakoli. In zelo pomembno je, kajti človek je človek, ki veruje. Dejstvo. Mi smo tako ustvarjeni, da vrvljamo in nucamo nekoga, kobe ali v koj verujemo. In pomembno je, da znamo, v koj verujemo. Kajti ljudje se dostakrat zgibijo, da jih njihova vera razočara, postanejo brezupni, postajajo dostakrat dezorientirani ali pa depresivni. In kdor vervle, to psihologi pravijo tako, in tudi za namisli samo v Boga, ampak nasplošno, kdor vere, živi boljše, živi bolje veselo, je bolje poln upanja in tudi duže živi, ker ima eden pogum, cilj in večjo voljo do življenja. To psihologi pravijo o vere. Nasplošno. Potem pa se pojavi vprašanje, ali je zadosta, da vrvleš samo v nekaj ali v nekogar, samo zato, ker bi Bog še živo. Znate, vera v samega sebe. Sami sebi dosta zaupamo, ne? To je zelo tvegana stvar. Kajte, da oslabim, gledam starejši, marsičesa več ne imrem to, koliko sem to prlej. Ali pa, če zbolim, se zgodi kakšna nesreča, da napravim v življenju kakšno napako. Mislim, da tudi fizično samo. To vpliva na moje življenje in če se mogoče zaradi takšen napak, celo prijateljstvo, ker prekinejo, se zgibi služba, zgibiš denar, peneze v 40 tok, zavupo. In takrat naenkrat zgibimo zavupanje v samega sebe in si pravimo sami sem, pa nikaj sem nevreden, nikaj več ne mrem za nič sem. Več sam sebe ne mrem vrvati, se to že dočuli mogoče. In vera v ljubezen, druga stvar, kako hitro se to leko zlomi. Kaj ko vidimo razdretih družin, zakonov, da enostavno razpade, da se poruši življenje, da se tista vera v večno ljubezen, celo za obljubo, ki smo jo dali pred Bogom, naenkrat izgine. Da nastanejo rane, razočaranja in nišče ne zelo tako daleč pridejo, da pravijo, nikoli več ne bom šel v neko zvezo z nekakim drugim. Izgubiš vero v partnerstvo ali v ljubezen. Ampak ne bi te stvari. Sveto pismo pa opisuje vero v Boga kot eno zvesto in zanesljivo in to z Božje strani.
Tudi če ti napraviš veliko napako, tudi če ti zafuraš, Sveto pismo pravi, in to ga sta leko znamo in to zapomnimo vsesko, Bog te vseeno ljubi. Kakoli napraviš, ne obupaj, vztrajaj in Bog ti oprosti, če si ti pripravljen svojo napako priznati, ga prostiti za odpuščanje, on ti vseeno ostane zvesti. In Sveto pismo vero opisuje kot eno močno silo, ki daje pogum, ki daje tolažbo, ki nas hrabri iz dneva v dan, nam daje novi smisel življenja. In kako naj pridemo do tega prepričanja, do tej vere? Prešteli smo tudi v Janezovem evangeliji, vse, kar mi da Oče, bo prišlo k meni in kdor pride k meni, ga nikoli ne bom zavrgel. Znate, ga dosta krat rad štejem stvari, ki so noter, vzmej zapisane. V tom besedili se skrivate dve dejstvi. Z ene strani je stvar zavipanje. Če ti prihajaš k nekome, njimi zavipaš. Če mi prihajamo k Bogu, mi njimi zavipamo, da on ima nekaj dobrega za nas. In kot druga, dok pridemo k nekome, avtomatski moramo imeti stik z njim, moramo imeti odnos z njim. In če smo v stiku z to osebo, potem tu nekaj nastane nekaj osebnega med mňo in pa to osebo, s katero sem se srečal. Primer, da se mi odločimo, kamo se ženili, ko prijemo v te leta, ko napravimo z moške strani očin, prvo deklo, štara se me lepo nasmehne, jo vzeme in pa jo poročim. Ne je to tako enostavno, ampak enostavno čas spoznavanja, čas približevanja, čas, da nastane že nek odnos, neka povezava. In potem se miva dva vidiva, ka kemija med noma štima, se odločiva, da se bova poročila, da se celo pred Bogom obljubiva to zavezo in zavipava eden drugome in po Bogu, da nama pomaga na toj skupnoj poti. Torej, ga sem si izbral osebo, štaro je zavipan in vrbljen, da je Bog to osebo namenil za mene. In znate, Bog si je na podoben način izbral tebe za svojega. In on je to zavezo potrdil na križi Golgote. On si je izbral tebe, ker še s tebov preživeti tvoje življenje. In drugi takšni primer o zvezi, o zavipanju pa je drugo. In dosti te ljubezenske naveze med možom pa ženov pridejo otroci. Kako je pa to? Otroci so si pa tebe kot starša ne mogli izbrati. Ne, ampak oni so bili podarjeni kot sad te ljubezni. In zdaj tu vidimo in dosta to uporabljamo, to otroško vero. Deca tebe se vrvlajo, dokaj so še male. Te kasneje se spremeni, ne? Ampak to čisto iskren se bodo, če da detete pravili, ko je nebo rdeče, malo me prej ali sledi, da ati je pravil, ko je rdeče, pa to vala. Tu pride po tega enega zavipanja, ene te pristne vere. Deca nam zavipljajo in verujo in takšen odnos zavipanja tudi do Boga Biblija opisuje kot vera. Deca non vrvljajo. Dosta krat doštejmo, bodite kot otroci. To leko vzemo kot primer. Enostavno zavipate Gospodi, tudi če določene stvari ne razumeš, ampak njemi zavipate. Prebrali smo, da vsi, ki pridejo k meni, jih ne bom zavrgel v tom tekstu. To pravi Jezus in on nas vabi v tej odnos z njim. In to razmerje, to je ne za trenutek. Ne, ampak to traja. To je fiksirano, velja in za Jezusove strani nikoli ne da prekinjeno. Za njegove strani. Nikoli se ne zrahlja. Jezus s temi odnosi izraža neskončno zvestobo, ki velja, smo prešteli tudi po smrti, kaj ti jih bom obudil. Kdor v njega veruje, što Jezus si zavipa svoje življenje,
pride k Jezusi in on ga nikoli ne bo zapustil. To traja in še eno ponavljam, ta vera je neomejena, večna. Včasih smo se učili, da to pomeni agape, vera, ki se razdaja in nič nazaj, ljubezen in nič nazaj ne pričakuje. In zdaj Jezus v tom tekstu, šterega so prešteli, nadaljuje. Kajti nisem prišel iz nebes, da bi uresničil svojo voljo, ampak voljo tistega, ki me je poslal. Kot verniki tiščemo izpolniti Božjo voljo. Kaj pa je zdaj Božja volja za nas, za naše življenje? O tem bi lahko dosta govorili, ampak jaz bi se osredotočil na par stvari iz teksta ali konteksta, šterega smo tu prešteli. Vsi mi poznamo dobro molitev Oče naš. In to med drugim povemo tudi tako, zgodi se tvoja volja, kot je v nebesih, tako naj bude na zemlji. Ja, to je očetova volja. Toda, kot je v nebesih, to bi naj bilo pri nas, ampak kot je v nebesih. Ker nešem zdaj tu nekaj špekulirati. Kad je točno kot je v nebesih, ne vemo. Biblija nam to opisuje na najrazličnejše načine, da to je to in to, kar še nišče ne videl, pa nišče ne čul in tako dole. Jezus v par prilikaj to pove, ampak ne moremo točno povedati, kako je to. Vidimo samo ene namige ali slikovne predstave. Ne vemo. Ampak mora pa biti nekaj zelo dobrega, željnega, da si to v molitvi tudi želimo. In jaz bi pa rad mogoče šel v toj molitvi Oče naš naslednji korak dole. To pravi tu, da molimo, daj nam danes nas vsakdanji kruh. Lahko bi se pa zdaj pitali, pa zakaj pravzaprav to molimo? Pa koma to upravka z izpolnjevanjem Božje volje? Naša realnost danes je takša, da redko prosimo za kruh. Večino ga imamo vedno doma, vedno zadosta. Tiste starejše generacije se mogoče spominjate nazaj, da so bili drugačni časi. Ampak realno danes je to, kad če že kaj kruja njega, potem že imamo nekšo drugo živelo pri hiši, kad se s tistim zadovoljimo, to, kad ne trpimo, lakote. Enostavno živimo in lahko Gospod vemo, Gospod, hvala ti, ker nam tako dobro ide. Ampak pomanjkanje kruha pa vidimo na drugih krajih sveta, danes prek medijev. Že sama kriza v Ukrajini vidimo, kakšna vola je, če pšenico več ne da mogo izvažati, kako WHO opozarja, koliko ljudi deloč ne ostalo in tako dole. Ampak primer, tudi Izraelci v Božji besedi vidimo, da so šli v iz Egipta, da so bili osvobojeni, doživljali si Božje čudeže, prečkali so morje in naenkrat pridejo pred en problem, bili so lačni, ne je bilo kruja. Začne so jamrati, ker nemajo za jesti, ker stradajo piščavi. In to je zelo realna grožnja, da si tonge ne mreš zajeti tisto konicač. In znate, za takšno veliko množico, tudi če bi tom bila ena pekarna ali štručka, ko mi ponovadi pokridemo, to bi tom bilo premalo za tako ljudi. Ampak Bog jim je dal kruh. Natančno je dal je nebeški kruh mano in vsako jutro je sveža ležala, o tem sem pred kratkim nekaj gučil. Ampak oni so to zbirali in jedli in poleg toga, kar so se nasitili, je imela mana še eno sporočilo in to je to, da se Bog vedno skrbi za svoje ljudstvo. Nebeški kruh je znamenje Božje skrbi. In točno to, je Jezus znamenje Božje ljubeče skrbi za nas. Zato se Jezus imenuje kot kruh življenja. Jaz sem kruh življenja, smo prešteli. Ne samo v simboliki, ki ga vzememo v roke pa pogejmo, ne, ampak glej, v kruhe je življenje, no daje moč. In to je simbol, dragi moji, jaz se skrbim za vas, nikdar ste ne prepuščeni sami sebe. In Jezus je ta zveličavna Božja skrb za nas.
Kdor Jezus zavipa in se njimi izroči, živi v enem odnosu z njim. Doživlja eno ljubečno, močno predanost Bogu. Bog nas če dati to ljubezen, moč, to lažbo, dati spoznanje in vipanje. Bog čeka, se mi dobro počutimo. Bog je v interesi, kad nam je dobro. In to je očetova volja. To je očetova volja, štero Jezus uči, da se zgodi. In da molimo v molitvi Oče naš, da se naj zgodi očetova volja, da bo v nebi, tako ne bude tudi na zemlji. Ker znamo, da je nam v nebi dobro, ker tam piše, da ne je sos, ne bolečine, ne trpljenja, to si Bog že zdaj želi, da je nam tu in on pravi, jaz sem kruh življenja, da to bude za vas kot en simbol, da se jaz skrbim že zdaj tu na zemlji, da je vam dobro in enkrat v večnosti skupaj z meni. Znate, in tej Bože volje, tej njegove skrbi za nas, to mi ne moremo preprečiti. Bog nas ljubi. Mi si to niti ne moremo pomagati. Bog šče biti in živeti s tebov, šče preživeti življenje s tjo v zvezi. Ti leko pobegneš, kako daleč češ. Leko se zavestno skriješ. Leko mogoče v cerkvi na koga grdov pogledneš in zavolj toga, ali kad te grdov še pogledno, ne boš prihajal v cerkev ali kaj podobnega, ampak vseeno te Bog ljubi, tom gdje se. Vseeno. In to je Božja volja, da znamo, da nas On ljubi, da se On skrbi. On te pa v nič ne sili, ampak Božje ljubezni se enostavno ne da ugasniti. Kakorkoli slabo se ti obnašaš do Boga, ali pa celo zavestno delaš proti njemu, Jezus te še vedno ljubi. Volja tistega, ki me je poslal, pa je, da ne izgubim nič od tega, kar mi je dal. Marveč vse to obudim poslednji dan. Božja volja je, da reši vsakogar, ki to šče in pride k njemu. Obljube so izrečene. Vstajenje in večno življenje, to velja za vse, ki gledajo in verujejo Jezusa. Videti in verovati vodi v odrešenje in v večno življenje. Ampak kako naj vidim Jezusa? Pa nije ga več tu. Kako naj to napravim? Pa, ko ostanem pri kruju, šterega smo menjali, znate, tudi mi vsako mesec imamo Gospodu večerjo in da se na to navežem, tudi to imamo kruh. Pri Gospodu večerji, da jo obhajamo in vzemamo kruh in vino v roke, v tom se nam Jezus razodeva. In pomislimo na to, da vidimo tej kruh. Pomislimo, Jezus je sam pravo, gesan tej kruh življenja. Da je bil za učenci skupaj, je vzel, to je moje telo, ki se lomi, razlamlja za vas. Spomnimo se. V tem je naše življenje. Zato je Jezus prišel iz nebes k nam, da izpolni Božjo voljo, da ti da življenje. Tako kmana v puščavi, kot nebeški kruh, ki zagotavlja življenje in preživetje, tako je tudi Jezus kruh našega odrešenja, ki daje večno življenje. Kdor vame veruje, in v tom prepozna Jezusa, naprimer v kruhi pri sveti večerji, ne bude to res eno znamenje Jezusovi predanosti, to je med drugim tudi Jezusova zapoved, da to delamo. In da obhajamo Gospodove večerjo, se spomnimo in osvežimo svoj odnos z njim, obnovimo ga, utrdimo ga, okrepimo ga. In znate, gnezgojno, da sem se šel briti, ena druga prispodoba, videti Jezusa. In da se brijemo, te se gledamo v glandolo ponavadi. Ženske, če se ne brijete, te še šminkate, ne? Malo to zasec. Ampak Jezus nas, Božja beseda nas poziva, da naj se preobražamo v njegovo podobo. In to mi je tisto v oči spodnelo, ali jaz v svojem življenju, ko sem gledal pred seboj, vidim Jezusa.
In tu vidimo, kdo je veroval in da je videl Jezusa. Ali smo mi res tako preoblikovani v njegovo podobo, ali naše življenje, luč njega tu med tem narodom. Senior pastor pokojni Lawyer so dostakrat pravili, ljudje vas štejo. Vi ste živi evangeliji. In to res naj bude nam v srcu. Razmišljamo o tem. Jezus pravi, in što pride k meni, ga nikdar, nikoli ne bom zavrgel. Dragi, odvisno je od prihoda. Verjete, je le ne samo eno pasivno razmišljanje, kako ja o tem razmišljam, ampak eno aktivno. Prihaja Jezus naproti. Jezus to ide naproti, on nas čaka, ampak tudi mi moramo napraviti svoje stvari. Pridi in pogledaj in veruj v Jezusa, potem boš rešen večne smrti in vstal boš v večno življenje, ki se že zdaj tu začenja. To je Božja volja. To je Božja volja, da molimo, naj se zgodi tvoja volja, Gospod. To prepričanje, ta vera, ta traja, živi in večno ostane. Da nam Gospod pomaga, vse skozi znova. Gnes, probudi, mogoče probudi ne, večer, po večerji ali pa gužni, da te kole imeli, da te hvala odkrija zeli v roki. Se spomnite na to. Obnavljajmo svoje misli. Jaz sem kruh življenja. Gospod nam je obečal, da se skrbi za nas. In to, njegove obljube so večne. Amen. Gospod Jezus, hvala ti za to sporočilo, da se ti skrbi za nas. Da lahko računamo na tvojo pomoč v vseh okoliščinah, v kakšnih kolih smo. In Gospod, dragi, za to ščemo gledati na tebe, Gospod, dragi, za to ti ščemo zavipati in se ti istočasno tudi zahvaljujemo, Gospod, dragi, za tvoj dar, za tvoje delo na križi Golgote, Gospod, dragi. Zahvaljujemo se ti za to prepričanje, što lahko nosimo v sebi, da smo tvoji izvoljeni rod. Gospod, dragi, ki si nas ti odkupil, ki si nas ti vzljubil in nas ljubiš, in to ne samo zdaj v tom trenutku, ampak za vso večnost. To te prosim, Gospod, da ti misli stisneš naše srca in Gospod, da koli vzamo, hvala odkrija v roki, da se spomnimo tega, da je tvoja zvestoba do nas, da je tvoja skrb do nas neprestanoma. Amen.